Jaz se spomnim, ko sem bila še od začetka zunanja sodelavka, sem delala en projekt o vključevanju Turčije in Ukrajine v Evropsko unijo. In spomnim se, da del tega projekta je bilo organizirati javni forum. In jaz sem takrat organizirala ta javni forum, ki je bil zelo dobro obiskan. Takrat je Mirovni inštitut še te javne forume organiziral bolj na redni bazi. To je bilo v Cankarjevem domu. Kot goste smo imeli gospoda Jožefa Kuniča, pa Milana Brgleza, pa Tomaža Grdena, mislim, da. To so bili nekako trije strokovnjaki, ki so zelo dobro poznali situacijo v smislu, kako Evropska unija sprejema oziroma zavira pridruženo članstvo določenih držav, predvsem Turčije, pa takrat je bila Ukrajina tudi še aktualna. Tako da se spomnim tega nekako, kako sem bila kar vržena v to, da organiziram ta javni forum, ki je zelo dobro uspel. Drugače sem pa jaz, to je tudi en spomin, prišla na Mirovni inštitut v bistvu tako malo po dveh delih postopoma. Nekako najprej sem spoznala njihovo delo preko ene konference, na kateri sem se udeležila, mednarodne konference. In sem videla, da je po eni strani to nek skupek ljudi, ki delajo izredno zanimive, težke teme, ki so bile tudi meni blizu in za katere sem upala, da jih bom lahko raziskovala, ko sem študirala. No, in ko sem v bistvu doštudirala v Veliki Britaniji, kjer sem naredila doktorat, sem bila 2 leti brezposelna v Sloveniji, kjer nisem mogla dobiti zaposlitve, nisem našla zaposlitve. Po eni strani sem iskala seveda neko delo na univerzi, nekaj takega, ampak sem zelo kmalu sprevidela, da se na univerzo pač ne da priti, če nisi v tem sistemu od samega začetka. Po drugi strani pa sem bila absolutno previsoko izobražena in prekvalificirana za kakšno drugo normalno delo. No, in potem že, ko sem šla tudi delat postdoktorski, ko sem bila kot podoktorantka v Brnu na Češkem, takrat sem pa v bistvu paralelno potem že začela počasi tudi delati na Mirovnem inštitutu preko enega projekta o migracijah, tako da v bistvu so to zanimivi spomini, no, če pomislim nazaj.